Path for Soil. Vermikompost. Praktične informacije. Pozdravljeni, ime mi je Alfred Grant. Ta Path for Soil video vam bo predstavil uvod v proizvodno in uporabo vermikomposta. Na koncu videa boste dobili še nekaj dodatnih informacij o teh temah. Vabim vas, da si ogledate še ostale videe Path for Soil o kompostu in drugih temah o zdravju tal. Kompost je produkt, ki nastane v procesu, kjer mikrobi v anaerobnem okolju razgradijo organsko snov. Proizvajamo lahko mnogo različnih vrst komposta z različnimi lastnostmi, odvisno od metode, obsega, intenzivnosti in vložnega materiala kompostiranja. Vermikompostiranje je najbolj naraven postopek kompostiranja. Vključuje epigenetske deževnike, na primer vrste Aizenia fetida. V tem postopku temperatura ne sme preseči 35 stopinj Celzija, saj lahko v nasprotnem primeru deževniki poginejo. Vermikompostiranje zagotavlja najvišjo raznovrstnost mikrobov in je učinkovito pri zatiranju nekaterih patogenov, vendar ne uniči ali dezaktivira semen plevelov. Zato se za večje obsege priporoča kombinacija termofilnega kompostiranja in vermikompostiranja. Zaradi svojih izjemnih lastnosti se vermikompost ne uporablja kot običajen kompost in se ga ne raztrosi v velikih količinah na njivi. Poleg mikrobske raznovrstnosti ima vermikompost tudi višjo vsebnost hranil in več hranil je na voljo rastlinam. Vermikompost vsebuje tudi bistveno več fitohormonov, kot so avksin, giberelin in citokinin. Ne samo, da je vermikompost bolj kvaliteten kot termofilen kompost, ampak njegova proizvodnja zahteva tudi bistveno več truda. Zato vermikompost pogosteje uporabljamo za bolj donosne poljščine, kot so proizvodnja mladih rastlin, hortikultura, vinogradi, sadovnjaki in celo golf igrišča. Na obdelovalni zemlji lahko uporabimo kompostni čaj in semenske ovojnice, pridobljene z vermikomposta, da izboljšamo zdravje tal. Potrebujemo majhne količine, včasih zadostuje že 1 liter na hektar. Za večino držav članic EU ne obstaja skoraj nič pravil za vermikompost. Posebej, ko ga proizvajamo v zaprtih prostorih, nam ni treba skrbeti glede emisij, vonja ali odplak. V nekaterih državah članicah EU je vermikompost obravnavan kot gnojilo, ne kot kompost. Za razliko od termofilnega kompostiranja, vermikompostiranje ne zahteva minimalne količine. Večje količine, ki jih bomo uporabili v proizvodnji, morajo iti skozi postopek v 2 korakih. Prvi korak je termofilna faza, ki uniči semena plevelov in potencialne rastlinske ali človeške patogene. Ta korak hkrati razgradi snovi, jih homogenizira in zmehča, ter pomaga pri stabilizaciji materiala, ki bi sicer se pregrel v kasnejšem procesu vermikompostiranja in s tem ubil deževnike. Če bomo z viri neposredno hranili deževnike, je gnoj rastlinojedih živali, kot so konji, govedo ali drobnica, dober vir. Če bomo pred vermikompostiranjem opravili še termofilni proces, je lahko vir organskega materiala bolj raznolik. Snovi, ki jih damo na voljo deževnikom, pa naj imajo razmerje med ogljikom in dušikom 25:1. Deževniki imajo ozek spekter pogojev, v katerih so lahko kar najbolj učinkoviti, zato jih moramo redno spremljati in nadzorovati. Idealna temperatura je med 15 in 30 stopinj Celzija, deževniki pa preživijo temperature med 0 in 40 stopinj Celzija. Najboljša vlažnost je med 60 in 80%. V območju vermikompostiranja mora vedno biti prisoten kisik,
ki se ga zagotavlja s prezračevanjem, zato pa mora podloženi material imeti primerno fizično strukturo. Material mora imeti pH med 5 in 8 in ne previsok delež soli. Profesionalno vermikompostiranje poteka celo leto. Če lokalno podnebje ne omogoča proizvodnje po zimi, lahko proizvodnjo premaknemo v zaprte prostore. V sistemih v zaprtih prostorih je vedno več zanimanja za sisteme z neprekinjenim tokom. Poleg proizvodnje teh kompostov je pomembno spremljati tudi kvaliteto kompostov, ki jih proizvajamo. Tudi na to temo smo pri Best for Soil pripravili video. Pravila glede uporabe vermikomposta se razlikujejo med državami članicami EU, v splošnem pa se vermikompost obravnava kot kompost ali gnojilo, zato se lahko za vsako uporabo veljavna drugačna pravila in odgovornost uporabnika je, da tem pravilom dosledno sledi. Poleg njegove uporabe kot gnojilo se vermikompost pogosto uporablja v majhnih količinah zaradi njegove vrednosti. Izvlečke, kot je kompostni čaj, uporabljamo za obdelavo semen, hranilo za rastline ali cepivo za tla. Vermikompost lahko vključimo v semensko korito ali pa ga uporabimo kot dopolnilo za zemeljske substrate ali kot stimulator pri zasaditvi vinogradov ali sadovnjakov. Proizvodnja komposta zahteva veliko znanja in tudi nekaj izkušenj, da dobimo kvaliteten izdelek. Če želite več informacij o kompostu, vabljeni, da obiščete spletno stran Best for Soil, kjer so na voljo dodatni viri.